Povodnikuje v tej predavalnici ob tej uri termin predavan za predmet programljivi terminni sistemi. In veliko študentov, ki ste tukaj prisotni, je tudi iz tega nabora. Ampak skupaj s podjetjem Siemens in študentskim društvom Mestek smo združili moči in bomo v tej sezoni določene aktivnosti pri predmetu programljivi terminni sistemi peljali v okviru enega širšega dogodka TLC Class Challenge, kjer bomo na različne načine poskušali doumeti, kaj se dogaja v industrijski avtomatizaciji, kjer boste posamezniki, ki se boste v okviru timov odločili za sodelovanje v tekmovanju, imeli možnost priti do nekih konkretnih praktičnih izkušenj, ne nazadnje skozi to tekmovanje, tudi doseči neke rezultate. Konkretne aktivnosti, ki bodo potekale, so vam bile na nek način že skozi gradivo STK predstavljene, tako da predvidevam, da ste okvirno seznanjeni s potekom. Danes je mogoče nekaj več smiselno spregovoriti o nekih detaljih, kot je konkreten nabor obiskov iz naslova predavanj in dogodkov, na katere bi veljalo opozoriti, na katere se bomo seveda še vzdelovanju pogovarjali, tako da si bomo te reči nekako vtisnili v spomin in s pomočjo tega urnika potem obiskovali dogodke, ki bodo potekali tukaj v organizaciji vseh treh partnerjev in kjer bodo tudi gostje iz industrije imeli ključno besedo s svojimi neposrednimi izkušnjami. Glede urnika bi mogoče opozoril na izjemo, to je obisk, ki je predviden 21.4. v četrtek, ker je pač 19.4. ena druga aktivnost v igri, za katero boste pa natančnejši urniki na razpored dobili. Torej, poleg vseh študentov, ki ste tukaj, tako mojih kot ostalih, pozdravljam seveda tudi goste iz Siemensa, gospod Martino Merslavič, gospoda Andreja Kupnenka in gospoda Andreja Prečko, tudi ostali sodelavci Siemensa bodo tukaj prisotni občasno s svojimi ekspozeji, seveda pa tudi kolega Zesteha, Jan Turk je pa Zesteha. Najprej bi pozdravljim besedam in osnovnim informacijam povabil gospoda Andreja Kupnenka. Lep pozdrav študentki in študentom, študentkama in študentom. Že 20 let je, odkar sem bil nazadnje v tej sobi, spremljajo me mešani počutki. Vseeno se mi te počutim zelo domačeno. Jaz sem na Siemensu vodja prodaje v programu Industrija. V Siemensu lahko govorim zelo dolgo, ampak ne bi tratil toliko časa. Mogoče je zelo fascinanten podatek za vas. Siemensov letni prihodek 75 milijard. Je dvojni prihodek Slovenije v enem letu. Tega Siemens namenja 4 milijarde za razvoj. To je podatek, ki bi vas mogel zdaj postaviti na wow. Na. Zakaj? Na? Namen tega le druženja oziroma celega procesa, nagrade, izziva, challenge-a je v tem, da se izkažete vi, da se dokažete, ker celo življenje boste mogli to početi. Na? To je vaš ID, to je vaša osebna izkaznica. Zamislite si, da boste v prvi prošli za službo pilotate napisali, zmagala sem na Siemensovem tekmovanju PLC Jorki. A ni to ena lepa ali naja, da jo dodaš na svoj tenis, na rad imam plezanje, imam same desetke. Mr. Perfect, vsi smo že desetkali, da ga sploh več ne uspemo, ampak jaz sem pa še zmagal na Siemensovem tekmovanju v programiranju PLC. Tako da, to je za vas kost za glodanje, ne? Oziroma
Jaz v vaši koži, ne, ko sem vršil v to stavbo davnega leta 1988, se so mi vsi zdeli malo predkolasi, z očali, zelo stari. Ne. Meni se vi zdite zdaj vsi zelo mladi. Tako da imate pred sabo groben izziv in jaz bi tega na vašem mestu zagrabil z vso energijo. Ne. Če je v predavalnici kdo, ki pozna Maxwellove enačbe, DFT pa konvolucijski integral, če jih sem napiše, zdaj jaz bi dal finale takoj. Kaj mislite? Brez te procedure. A je kdo, ki to zna? Okay, se pravi, vsi smo na začetku, trudite se, splači smo. Hvala. Veste nič, da bo nastančneje sledila poteke naših družen in vseh aktivnosti, ne samo poteku, ampak tudi v prihodnji dveh mesecih, ki tako tangirajo nekatere med vami, zlasti tiste, ki se boste kvalificirali v naslednji prosti. Najlepša hvala, pozdravljeni. Jaz moram najprej vse povedati, da sem končala FDV. Da, če kaj da robe rekla, nijem forma, kaj so pač bilo ve nažbe, okej, okay, okej. To je Biblija, ne? Ja, in. Eno stvar sem se že naučila, mislim, da sem še kakšna. Ko sem prišla na Siemens v službo, mislim, da je Matej pa še kak kolega naš rekel, pa dobro, Martina, pa kaj boš ti svojo izobrazbo pri nas plod delala? In moram reči, da tudi sama na tisto vprašanje nisem znala čist dobro govoriti. Ampak že malo po tistem, ko sem pa bila na Siemensu, pa začela malo spoznavati to ogromno kompleksnost te korporacije, ne? Mislim, da samo na področju industrijske avtomatizacije proizvajamo, razvijamo nekih 300 tisoč izdelkov, 300 tisoč na industrijski avtomatizaciji, pa imamo pa znaš energetiko, transport, zdravstvo še takrat. Si lahko predstavljate, kakšna kompleksnost je to. No, vse te kompleksnosti, ko sem začela večkrat odkrivati, sem si pa hiter dala na wish listo en projekt. To je bilo leta 2008. In na wish listi od 2008 imam projekt resnega, sistematičnega sodelovanja s študenti. Evo, zdaj smo leta 2016 in sem zelo vesela, da sem tle, da lahko nekaj več povem o projektu resnega, sistematičnega sodelovanja s študenti. Zakaj ga do zdaj ni bilo? Da se vrnem k prvem v stavku, zato ja sem pač študirala na FDV. Res sem vesela, da to imamo. Ozadje tega našega sodelovanja pravzaprav sega v lansko leto, ko so podobno stvar izpeljali naši kolegi na Hrvaškem z FER-om, njihovo fakulteto za elektrotehniko in računalništvo, mislim. Za njih je to druga izvedba, za nas je pa prva. In za vse nas je prva v tem pogledu, da je to regijsko tekmovanje. Se pravi, tukaj tekmujete študenti treh držav, vsi boste reševali popolnoma enako nalogo, kar dodaja celi tej zgodbi mečken mednarodne konkurenčnosti. Videli boste, kako ste primerljivi z drugimi iz drugih držav. Lažje boste ocenili tisto svojo vrednost, lažje boste v CV napisali, dober sem v, boljši sem bil kot. Ker je to prva izvedba, bi najprej rada poudarila, da se še učimo. Mi in vi. Se pravi, jaz sem popolnoma pripravljena na vprašanja danes, ki mogoče ne bomo znali odgovoriti. Lahko vam pa obljubim, da bomo vse te izzive ali pa te neke nejasnosti, ki se nam utegnejo pojaviti, zelo hitro in aktivno reševali. Še rajši kot vprašanja vidim kak predlog. Se pravi, feedback je izjemno, izjemno dobrodošel. Tega, ker na nek način ste v tem projektu vi naši kupci, vi ste moji kupci. In bolj, ko poznam, kaj rabite, kaj vam omogoča biti boljši, lažje nam je tako stvar narediti še boljše naslednje leto. Že prej sem omenjala regionalnost tekmovanja, se pravi, to je, upam, da tista prvina tega našega druženja, ki je morda druga podjetja ne zmorejo na enak način ponuditi. In zadnji sem bila zelo vesela, Jan je bil pri meni na sestanku, ne? Pa pravi, Martina, a lahko še 5 minut? Ja, seveda, kaj pa? Bi se malo pomenili o prihodnosti. Zdaj, kaj dobro, nisem bila avtorizirana, da kaj sodimo o prihodnosti, ampak
Ko sem pa slišala predlog, sem pa tako trznila. A ne bi tako tekmovanje naredili še v kakšni drugi državi. Tako da, če se kdo sprašuje, kaj imam na viši listi za naslednja leta, točno to, narediti iz tega malo širše regionalno tekmovanje. Potem pa ta regionalnost kolikor prinaša z to svojo množičnostjo neko boljšo dimenzijo za vas, prinaša pa tudi ogromne razlike. Na fakulteti za elektrotehniko in računalništvo v Zagrebu mislim, da imajo dvakrat več študentov kot pri nas. Ne? Zato so tudi strukture ekip drugačne. Se pravi, v Sloveniji tekmujete v ekipah po tri, na Hrvaškem tekmujejo v ekipah po štiri, v Srbiji tudi po tri. Na prvi pogled to zgleda, aha, zdaj se pa manj v ekipi, pa bomo zaradi tega slabši. Jaz mislim, da boste predvsem bolj učinkoviti, pa mislim, da boste zaradi tega, ker vas je malo manj, tudi bolj fokusiran. In da je to kvečemu prednost. Je pa to v celem tekmovanju edina razlika med državami trenutno. Cela zgodba, to naše PLC plus projekt, ima dve komponenti. Eno je samo tekmovanje, o tem izveste več 5. aprila, ko vam bomo dali tudi nalogo. Druga so pa ta predavanja. Želeli smo si namreč narediti projekt, v katerem vam približamo tiste vsebine, ki jih mogoče na kurikulumu ni. Program, ki ga mora profesor Nedeljković upraviti, je izjemno zahteven in včasih za take stvari ni časa. So pa to tiste najbolj praktične, fine stvari, na katerih se vi lahko izoblikujete eno podobo, kam bi sploh poslali tisti CV, v katerem bo pisal Zmago sam ali pa sodeloval sam. Ali je to Siemens ali pa mogoče to kakor drug tip podjetja. In te informacije bi vam tudi radi podarili. Radi bi vam podarili tudi kakšna znanja, ki se jih na tej fakulteti morda ne dotaknete, recimo komunikacijske veščine za tehnologe, so pa izjemno bistvene za vašo osebno konkurenčnost. Kamorkoli boste prišli, ali boste pošiljali prošnje za službo, ali boste svojemu šefu bodočemu prodajali neko svojo zamisel, ali boste prodajali neko svojo rešitev kupcem na trgu, vedno ste v prodajni situaciji. In na tem ta zadnjem delu vam bom poskušala v parih konturah povedati, na kaj paziti, ko prihajate v te prodajne situacije. Pa če tudi je prodajna situacija, z očetom se zmeni, da mi posodi avto za na morje. Tako da, zelo različne vsebine imamo. Povedala bi tudi goste, kaj je podavljanje tipični delovni dan slovenskega sistemskega integratorja, sodelovanje sistemskega integratorja in naročnika pri svetovni tehnološki inovaciji, pa zagotavljanje varnosti strojev in naprav. Tukaj bojo gostujoči predavatelji ljudje, ki vsak dan na trgu to nudijo. Se pravi, prišel bo Slavko Sedica iz sistemov INES, zelo uveljavljena firma, ki ponuja tehnološke rešitve različnim podjetjem. Prišla bo dr. Ana Marija Bračič, ženska, ki deluje v okviru podjetja Gorenje projekt in prišel bo gospod Miran Kosmač iz Elkona. Vsak vam bo dal eno svojo sliko tega zanimivega področja industrijske avtomatizacije. Nagrade. Zato, da ste tukaj, imate možnost osvojiti različne vrste nagrad, če se lahko temu tako reče. Prva, po mojem izjemno pomembna, čeprav ima zgolj simbolična vrednost, je, da vsi, ki se prijavite, dobite certifikat, da ste sodelovali. Mislim, da za inženirje ni tako težko na trgu dela, ampak za tiste kadre, ki jih pa jaz opazujem in iščem, se pravi, ljudi, ki prihajajo bolj iz družboslovnih fakultet, je pa vsak tak dokaz, da so naredili nekaj več, stopali korak dlje, izjemna korist. Tako da vsi dobite ta certifikat, ne glede na uvrstitev. Najboljši trije v Sloveniji, se pravi izmed vseh, ki boste sodelovali, iz vseh ekip bomo izbrali tri finaliste, slovenske, nacionalne, finaliste. Tri ekipe, ja? Se pravi 9 ljudi. Ja? Teh 9 ljudi prejme dodatek k nalogi, še en problem za rešiti s pomočjo PLC-jev in greste potem predstavljati ta svoj projekt v Zagreb. Na zaključek tekmovanja, kjer boste vsi študentje iz vsake države po tri zmagovalne ekipe. Zmagovalce, te tri zmagovalne ekipe v Sloveniji bomo razglasili na otvoritvi Job Fair. Tam bo ogromno bodočih delodajalcev, se pravi tistih podjetij, ki se aktivno ozirajo za študenti, ki so pripravljeni iti ta korak dlje.
Tako da spet ena lepa možnost vaše promocije. Najboljša ena ekipa iz Slovenije, se pravi tista, ki bo na regijskem tekmovanju oddala najboljšo rešitev, pa dobi možnost enotedenskega izobraževanja praktičnega na Siemensu. Mislim, da ima Andrej, moj kolega, tle že ideje, kako to narediti, da bo res fajn in res praktično. In pa izlet v tujino, kjer si boste ogledali eno strokovno, globalno Siemensovo referenco. Ne vem še čisto točno, kaj bo, ampak se bo potrudil, da bo to relevantna stvar, ki je ne vidi čisto vsak. Se pravi, gre za res ni turistični izlet, ampak gre za ogled vsebine, ki je relevantna za vas. In najboljša ena ekipa, se pravi izmed vseh tistih, ki so prišli na regijsko tekmovanje, najboljša ena ekipa, ne glede na državo, potem prejme tudi praktično nagrado, verjetno bo to ena tablica. Zdaj, prijavljenih imamo že 43. Tisti, ki se še niste prijavili, imamo jih je Tisti, ki še niste prijavili, do 30. imate čas, da to naredite. To je naslednja sreda. En nasvet iz poslovnega sveta, tisti, ki mora biti zelo učinkoviti, ker delamo kopico enih stvari naenkrat, stvari, ki jih lahko narediš v manj kot 10 minutah, naredi daj, takoj. Ne čakaj, na 30. prijavite se čim prej. Veliko informacij je o gradivih, ki jih bo zdaj vam Luka razdelil. Če boste pokazali zanimanje, bomo omogočili tudi delo v obliki hekatona. Se pravi, da se najdete na enem prostoru in se res popolnoma posvetite tej temi. Tudi to bomo še naknadno sporočili, kdaj pa kje bi se dogajalo. In glede na to, da imamo predavanja v okviru seminarja profesorja Nedeljkoviča, za vse tiste, ki se mogoče teh predavanj ne bodo mogli udeležiti, imamo pripravljene videoposnetke. Se pravi, tisti, ki ne morete priti, če lahko dokažete, da ste imeli v času tem predavanj druge študijske obveznosti, pa bi vseeno želeli sodelovati, to lahko rešimo na ta način, da nam enostavno pokažete svoj urnik in tudi bomo razumeti. Ja, a sem še kaj pozabila? Ja, pa še nekaj stvari pozabila. Živa še strani Esteka. Torej, da smo si jasni, vsaka ekipa dobi tablico na člana. Na člana? Ne vsaka, imam eno zmanovanje. Torej, ni treba ena tablica razdeliti. Ja, to si treba. Glede na to, da pač smo mogoče prijavili vsem, tudi če še nimate ekip, smo danes, zdaj, oziroma bomo v roku ene ure objavili na Facebooku dogodek Meetup, ki se bo zgodil 29. na katerega ste vsi povabljeni, če imate ekipe ali pa če nimate, je pa namenjen temu, da se spoznate med sabo in tisti, ki nimate ekip, se povežete v tem. Ja, ostale stvari pa zdaj pa še nekako. Še se še kaj pojavi, dodatno. A pa zdaj je to kakšno vprašanje? Kako povemo, komu pokažemo urnike pa to, da ne moramo prijeti? Urnike se je pošel na tist mail, ki je tam noter na PLC plus, na isti mail, kakor je treba siliti pa slika v svet. Aja, pa kaj smo bili pri vprašanji, ne? Zdaj tam sem prinesel 10 šalc pa par svičnikov, če šalc slučajno zmanjka. Zdaj, ko bomo imeli pač predavanje na temo tekmovanja, pač prvi ljudje, ki vprašajo, dobijo nekaj, da spodbudimo malo sprašovanje. Pa tudi vprašanja so nagrajena, wow. Vi prej ste predlagali svoje izkušnje iz faksa, ne? To se mi zdi še nekako logično, da študenti lektor faksa mogoče niso outspoken, pa ne sprašujem to. Jaz sem hodila na novinarstvo. Mi smo imeli eno gostujočo predavateljstvo, ona predavateljstvo, ona je bila sicer novinarka New York Timesa. Je prišla v Slovenijo pred Fulbrightovega programa. In pa je naredila vedno predavanje, pa na koncu smo imeli to kakšno vprašanje, zdaj pa vprašanja in kaj se je zgodil. Tole, se pravi, izogen se je očesnemu kontaktu za vsako ceno se je zgodilo. Ni mogla verjeti, ne? Ampak če bi mogoče ona takrat imela tudi kakšno spodbudo, bi se pa to odločil. Tako da, izkoristite to možnost.
No, pa jaz se podolujem, sam še veliko enih zahval. Prva zahvala gre profesorju Ljudevkoviču za nesebično pomoč pri realizaciji idej, ki prihajajo iz podjetij in pri sploh oblikovanju celotnega tega programa. Tako da, najlepša hvala. Predstavitve so sicer narejene v široko zaprosnih formatov, ampak mislim, da bo vseeno v redu, no, da bo veljivost dost dobra. Ko sem videl, da imate na uri tudi ogled pivovar na Raško, je mene spomnil... Union. Verjetno veste, da bo zdaj to ena sama pivovarna. Mislim, da je od 1. augusta naprej se bo imenovala pivovar na Raško Union. In to je mene spomnilo v bistvu na ogled pivovarne Raško, res pivovarne Raško, v mojem tretjem razredu osnovne šole. In se spomnim, kako sem bil navdušen nad avtomatizirano polnilnico. To se mi je zdel takrat nekaj najbolj fascinantnega. Res je bila povsem nova, svobodna in je... Mislim, prvo takšen avtomatiziran proces, ki sem ga uspel videti in to me je res silno navdušil in mislim, da je naprej skozi v meni tlela ena vedno stavno za to področje avtomatizacije. Kasneje sem celo ugotovil, da je bil že takrat v tistem krmilnem sistemu ugrajeni Simatic in sicer S5 serija. Potem, nekoliko kasneje, sem se pa res v času srednje šole že srečil z Simatic E7300 serijo in sicer kot delnega podizvajalskega tima v Gorenju in takrat pri odprti omari, pri odprti elektroomari sem videl Siemensov krmilnik in vedel sem, da je to bistvo in takrat naprej sem pa bil fiksno odločen, da dejansko hočem ugotoviti, kako ta zadeva deluje. In to me je v bistvu potem vodilo skozi celotni študij. Tudi moja prva zaposlitev izven Siemensa je bila ravno na področju avtomatizacije, se pravi kot programer PLC-ev, PLK-ev. V Siemensu sem pa tudi že zdaj dobrih 11 let od leta 2004. Pa če najprej pogledamo nečkem zgodovino, se pravi, samo ime Simatic se pojavi že leta 1958. In sicer je šlo takrat najprej za fiksno užičeno logiko, ampak so bili logični moduli, se pravi, logični modul, ki je predstavljal določeno, preddefinirano logiko, bodi si in vrata, ali vrata, pa seveda tudi razni polnilniški mediji. Dost zadeva na relativno visokem nivoju, pripravljena za industrijsko vgradnjo, ampak še vedno je bilo to fiksno učičenje. Potem je pa Siemens leta 1968 dal na točišče prvi programirljivi logični krmilnik. In od takrat naprej, v bistvu, je Simatic res sinonim za PLK, za prosto programirljive logične krmilnike. Precejšen preskok se je zgodil ravno leta 1995-1996. Takrat se je dalo na tržišče, takrat sta šle na tržišče seriji Simatic S7300 in pa Simatic S7400. In Simatic S7300 je v slovenski industriji najbolj pogosto ugrajen krmilnik. Tako da danes smo sicer ne mogli posvetiti prav veliko pozornosti, zato ker vam želim predstaviti v bistvu nove krmilnike, nove družine s temi produkti, s katerimi se boste vi srečali v vaši prvi zaposlitvi. Vsekakor pa mislim, da bo velika večina od vas, če bo delo ostali na tem področju, se pravi same avtomatizacije v industriji, da se bote srečali tudi z družino E7300. Sočasno, skupaj z E7300, se je predstavil tudi
TIA koncept. Se pravi, TIA je kratica za Totally Integrated Automation. Koncept popolnoma integrirane automatizacije. Pa bom na naslednjem slajdu nekoliko več povedal o tem. Zdaj bi pa rad nadaljeval še v bistvu nadaljni razvoj. Se pravi, potem seveda serija 300 se je bogato razvijala, že v času serije 300 se je razvil Ethernet tudi na področju industrije, razvil se je Profinet, komunikacijski protokol, tako da so se že PLC, PLK-ji, te serije Sematic S7300 opremili tudi za to komunikacijo. Potem je pa leta 2009 prišla prva od trenutno aktualnih serij, se pravi, to je pa Sematic S7200 in sicer na segmentu mikroautomatizacije, ampak to je bilo leta 2009 in takrat se je predstavil tudi nov inženirski koncept, nova inženirska platforma z imenom TIA Portal. In ta platforma je aktualna seveda tudi sedaj, v sicer novejši različici, nove različice prihajajo na tržišče tako z razmakom leta, dobrega leta, leta in pol. No in pa še ključna novost, leta 2012 smo na tržišče predstavili tudi novo serijo Sematic S7500, ki po svojih performansah predstavlja naslednika serije Sematic S7300 in pa S7400. Tako da se bom danes fokusiral predvsem na te aktualne produkte, na Sematic S7200, na Sematic S7500, ker sem prepričan, da se boste z njimi srečali in da vam bo to znanje ali pa vsaj mogoče kakšne informacije iz tega področja zdaj prišle prav, morda samo pri praksi ali pa pri zaposlitvi. Zelo zanimiv podatek je, da se količina same PLK programske kode podvoji vsaka 4 leta. To pa je zelo, zelo zanimivo, seveda to programsko kodo mora nekdo razviti, kar pomeni, da se količina obloženega dela v bistvu povečuje predvsem v tem softverskem delu. Zakaj? Zaradi tega, zato ker so nove linije če dalje kompleksnejše, več stvari se avtomatizirajo, se pravi to, kar je pred leti ostalo ogromna zadeva, ni bilo vključeno v nek avtomatiziran koncept, se zdaj integrira v celoten avtomatiziran koncept. In to je tudi razlog, da se ta programska koda tako hitro povečuje skozi delo. Če meč, kaj pogledamo TIA koncept, na spodnjem nivoju vidite nivo samih naprav. Se pravi, kot same naprave štejemo različne senzorje, tudi sisteme napajanja, sem spada industrijska identifikacija, sem spadajo seveda vsi distribuirani vhodi in izhodi, se pravi vhodi in izhodi, ki niso neposredno priključeni na sam CPU, ampak se nahajajo nekje dislocirano in potem tudi sem spadajo pogonski sistemi, klasični frekvenčni predvodniki z asinkronnimi motori ali pa tudi servosistemi, se pravi servomotor z ustreznim servoregulatorjem. In pa seveda ne smemo pozabiti tudi na segment samih stikalnih naprav, se pravi motorska zaščitna stikala, mehki zagoni in tako naprej. Tudi ta nivo je integriran v TIA koncept. Potem na naslednji nivo je krmilniški nivo. Sem spadajo seveda sami krmilniki, sem spadajo naprave za interakcijo med operaterjem in pa strojem in hrnimi naprave, sem spadajo industrijske računalniki v razno raznih izvedbah od NLPCU, klasičnih REC-PCU, serverskih sistemov in tako naprej. Zelo, zelo hitro se razvija področje komunikacij, industrijskih komunikacij, potem tudi povezava industrijskega sistema skupaj z poslovnim sistemom. Sem spada tudi pozdajno vodenje, motion control, če si predstavljate recimo kakšne aplikacije raznoraznih manipulatorjev, se pravi to krmiljenje gibanja spada sem in pa CNC kot krmiljni sistemi za operovanje stroje. Še na višjem nivoju, na operaterskem nivoju, pa tu srečemo TIA Portal. TIA Portal kot inženirska
platforma, ki omogoča povezovanje vseh teh komponent v nekaj celoto. Omogoča programiranje tako terminnikov, spuščanje v zagon frekvenčnih pretvornikov, spuščanje v zagon servoregulatorjev, izvedbo SCADA aplikacije, izvedbo vizualizacije, bodi si na daljnih energijskih. Na tem nivoju, poleg SCADA, spada tudi energetski management. To je tudi eno področje, ki je zelo, zelo zanimivo, se pravi fokus na kar se da optimalnem izkoristku energije. Ne govorim samo o električni energiji, govorim generalno tudi o uporabi tople vode, pare, plina in tako naprej. Se pravi, tudi ta segment je zelo, zelo pomemben. In pa na najvišjem nivoju mest kot sistem za dejansko vodenje celotne, pa tudi konec koncev načrtovanje same proizvodne. Dodatno sem k temu TIA konceptu dodal še en nivo, in sicer PLM kot Product Lifecycle Management in pa ERP na višjem nivoju, na nivoju vodenja same proizvodnje, recimo na nivoju odločenja. Kaj srečemo, v bistvu, kaj so tiste tehnologije, ki so v celotni koncept TIA integriran? Že prej sem omenil integriran inženjering, se pravi eno inženjersko platformo, eno centralno orodje, s katerimi lahko vse te zadeve diagnosticiramo, parametriramo, programiramo, spuščamo v zagon in tako naprej. Potem ključnega pomena je tudi upravljanje z samimi podatki. Si predstavljate recimo neko zelo kompleksno linijo, ki te imate nešteto frekvenčnih pretvornikov in vsak parametr, vsak frekvenčni pretvornik vsebuje recimo vsaj 200 parametrov. Ne rečem, da so vsi nujno potrebni, ampak recimo so pa lahko seveda od aplikacije do aplikacije. Zato je ključnega pomena tudi ta management teh podatkov, se pravi vseh podatkov. Da ne govorimo potem o SCADI, o informacijah, ki izberemo na področju energetskega managementa in tako naprej. Potem seveda je tehnologija samih industrijskih komunikacij. Zato povezati recimo na spodnem nivoju en frekvenčni pretvornik na neki oddaljeni lokaciji ali pa recimo celo določene vhode in izhode na neki periferiji, čist na drugi lokaciji, si predstavljate neko črpališče recimo vode ali pa odpadnih voda na neki tretji lokaciji. Ne? Kako to zadevo integrirati, pa jo vključiti v centralni sistem, tako da je iz enega mesta možna komunikacija z ostalimi napravami, da jo na enem mestu lahko vizualizirate, diagnosticirate in tako naprej. In seveda zdaj, zato ker je tukaj industrijskih komunikacij in ker je povezava na področju teh industrijskih komunikacij tudi z internetom, je ključnega pomena tudi varovanje teh podatkov. Namreč te podatke o svoji proizvodnji, o svoji diagnostiki možete deliti z preostalimi svetom. Zato je ključnega pomena, da imate urodja, da imate tehnologijo, kako te zadeve varovati. In to področje moram reči, da se zelo zelo razvija. In pa ne smemo pozabiti tudi integrirana varnost, se pravi, mi jo poimenujemo kot safety integrator, gre za zagotavljanje varnosti strojev, naprav in tako dalje. Zakonodaja na tem področju je zelo stroga, namreč vsak proizvajalec stroja linije poda določeno linijo ali pa stroj na tržišče, morajo seveda opremiti stroj tudi z ustreznimi certifikati in s temi certifikati, naprimer že CE znak, če nalepi ta CE znak, izjavlja, da je upošteval vso veljavno zakonodajo iz področja tudi zagotavljanje varnosti strojev in naprav. In to je tudi eno izmed področji, zelo specifično in če ste videli prej na urniku, bo eno celo predavanje namenjeno ravno temu. To bo predstavil gospod Kosnač iz podjetja Elkem. Zdaj, če generalno pogledamo, kakšni so trendi na področju industrijske avtomatizacije. Eden izmed trendov je seveda industrijska komunikacija, ki temelji na internetu.
Pred leti recimo, je bil zelo popularen profi bas, zelo uveljavljen, še zdaj ga je ogromno v industriji, postal bo vsaj naslednjih 10-20 let zelo prisoten. V porastu je pa seveda Profinet. Profinet, ki temelji na Ethernetu. In Profinet vmesnike tudi mi integriramo kot standardne komunikacijske vmesnike v veliko večino naših naprav. Se pravi, vsi CPU-ji so opremljeni z Profinet komunikacijskim vmesnikom. Vsaj nova generacija 1600. Se pravi, Profinet IO je postala standardna industrijska komunikacija. Vse več je IT funkcionalnosti. Naprimer, tudi same centralno procesne enote razpolagajo recimo z ugrajenim spletnim vmesnikom. Kot bomo videli v nadaljevanju, recimo tudi najcenejši CPU serije 1200 vsebuje web vmesnik, ki ga lahko koristite za diagnostiko, lahko zgradite svoje lastne spletne strani in na tak način izvedete tudi zelo enostavno vizualizacijo. Potem seveda velik poudarek je na zmogljivosti, na fleksibilnosti, kar pomeni, da se zmanjša nabor nekih specialnih modulov, pa poskušamo razviti centralne procesne enote in pa ostale module, ki vsebujejo kar se da veliko funkcionalnosti, zato da je celoten sistem kar se da fleksibilen in da programerjev oziroma projektantov, ki na začetku projekta zbira opremo, ni potrebno točno znati vseh stvari, namreč določene zahteve se vedno pojavijo tekom izvedbe samega projekta in takrat je super, če imaš produkt, ki vsebuje več funkcionalnosti, kot si jo v samem startu zahteval. Tere funkcionalnosti v bistvu so integrirani, sem spadajo PID regulatorji, sem spada položajno vodenje in tako naprej. Pa seveda, stvari, ki so znane tudi od prejšnjih serij, recimo integracija hitrih števcev, generiranje pulzov, recimo pulzno-širinske modulacije in podobno. Kar se tiče kompleksnosti, sem omenil, smernica je, da damo na tržišče manjše število različnih produktov. Martina je prej omenila, s kakšnim velikim številom različnih produktov se srečujemo na področju industrije. In doskrat imajo naši sistemski integratori ali pa dejansko neki proizvajalci ni kar težavo, katere komponente zbrati in tu nam je cilj, da se količina raznovrstnih produktov medčkom zmanjša in da poslušamo več funkcionalnosti vključiti v manj produktov. Zdaj pa nekako, da boste dobili občutek, kar se tiče novih termilnikov, se pravi po svoji zmogljivosti. Vidite, da v spodnjem levem kotu se nahaja serija Smartic E7200. 1200 je namenjen za področje mikroautomatizacije, se pravi manj zmogljivi sistemi, manjša kompleksnost, tudi manjša povezljivost. In pa na zgornjem, skrajnem na zgornjem robu je pa Smartic E7500. Med drugim, del te družine 1500 je tudi CPU 1518, ki je trenutno najhitrejši CPU na področju diskretne avtomatizacije v bistvu na svetu, tako da gre za zelo zmogljivo, lahko tudi za zelo zmogljivo sistem. No, potem vmes pa vidite, da smo dodali še distribuiran termilnik, bo v nadaljevanju tudi malce podrobne videli, v čem se razlikuje. Vidite, da je podsegment te družine S7500 in pa tudi softverski termilnik, programski termilnik. Temu se danes ne bomo posvetili, vzeli še nekoliko več časa, ampak je po svoji funkcionalnosti del družine 1500, kar pomeni, da funkcionalnosti, ki jo bom predstavil, velja tudi za softverske termilnike, temelji pa na softverskih platformih, se pravi na industrijskem PC-ju z ustreznimo namaščenim softverskim oziroma programskim komunikom.
Še večkrat znam, da podarimo, katero so tiste stvari, ki so bile jedro pri razvoju nove serije, se pravi, integriramo varovanje, zagotavljanje varnosti podatkov. To je bila ena izmed zelo zelo pomembnih področij in pa smernic. Potem sistemska diagnostika. Ključnega pomena je, da v napakah zelo hitro lahko vzdrževalno osebje diagnosticira, kje je napaka nastala in to napako, kar se da hitro odstrani in izboljšanje te sistemske diagnostike je bilo eno zelo pomembno področje. In pa seveda razširljivost. Želimo, da nekdo, ki investira znanje na področju mikroautomatizacije, pa želi potem kasneje preiti na malce kompleksnejše sisteme, to znanje brez težav uporabiti tudi v večjih sistemih. In zato je naprimer programska koda, ki je napisana za 1200, uporabna tudi v večjih sistemih, 1500. Tudi v obratno smer gre do določene mere, ampak seveda 1500 zaradi svoje zmogljivosti podpira bistveno več funkcionalnosti, tako da del kode lahko, enostavnejše kode lahko prenesete tudi v obratno, kadar imate zahtevo po manj kompleksnih sistemih. Se pravi, ta razširljivost je bilo tudi eno vodilo. In pa seveda eno inženjersko orodje, to je ključno in primer. No in zdaj, če pogledamo mečkem 1200, verjetno ste se že kar kdaj srečali, recimo za to serijo 1200, vem, da jo imate tudi v laboratoriju pri vajah. Tudi vrhna večina srednji šolja, recimo v Sloveniji, je že opremljena. Smo takrat, že leto 2009, šli zelo aktivno v promocijo te zime. Tako da verjetno ste imeli priložnost, ki jo že srečati. Tole je na hitro portfelj, se pravi različne komponente, ki predstavljajo družino 1200. Vidite, pet različnih centralno-procesnih enot, vsaka od teh obstaja v še treh različicah, ampak bom rekel, te različice zdaj na tem mestu niso pomembne. Že samo oznaka 12.11, C nakazuje, da gre za enostavnejši produkt, C pomeni, da gre za kompaktno enoto, kar pomeni, da so vhodi in izhodi že integrirani, tudi na samem CPU-ju, pa potem dodatna možnost razširitve z različnimi signalnimi moduli. Na razpolago so seveda tudi tehnološki moduli, specialni recimo za tehtal in podobne aplikacije. In pa seveda širok nabor različnih komunikacijskih modulov. Se pravi, od Profibusa, potem na različnih serijskih komunikacij, kot so RS-232, RS-485, direktna komunikacija z mobilnim omrežjem, kot GPRS, kot UMTS, komunikacija po moduli, in pa seveda tudi Ethernet kabel. Omenil sem, da vsaka CPU že razpolaga z določenim številom integriranih vhodov, prav tako razpolaga z funkcionalnostjo hitrih števcev in pa generiranjem samih pulzov. Se pravi, recimo, če želite detektirati določene signale do frekvence 100 kHz, lahko to neposredno naredite z vhodi, ki so integrirani na CPU-ju. Če imate večje zahteve, recimo, dodate eno minimalno razširitev kot signal board SB, prej ste videli na prejšnjem slajdu, in lahko detektirate signale že do 200 kHz. Ja, mogoče tako, cenovna opredelitev. Ta serija 1200 je cenovno zelo ugodna. CPU 12.11, kataloška cena brez davka se prične pri dobrih 150 evrih. In zato v bistvu je ta serija zelo, zelo priljubljena na raznoraznih področjih, tudi izven industrijske avtomatizacije. Se pravi, pri raznorazni avtomatizaciji stavb, privatnih hiš, zelo veliko imamo navdušencev, ki ravno te krmilnike uporabljajo tudi na nekaterih, bom rekel, zelo menjih področjih. Potem hitri izhodi, prav tako na razpolago generiranje pulzov do frekvence 100 kHz, možnost uporabe polpulzno-širinske modulacije. Komunikacija sem že prej omenil, se pravi, Profinet je standard, Profinet temelji na Ethernetu, kar pomeni, da vsak CPU razpolaga z Ethernetom in sami vedete, da naprava, ki je na Ethernetu, je povezljiva z morjem drugih
komponenta, ne, tudi izven samega področja industrijske avtomatizacije. Vidite, da lahko koristite TCP/IP, ISO na TCP-ju, E7 komunikacija je specifična Siemensova komunikacija. Potem pomenil sem, da za samo komunikacijo, recimo z perifernimi napravami, uporabljamo Profinet.io, gre za komunikacijo v realnem času. In pa potem zapira tudi MOPAS TCP. In pa že prej sem omenil, vsi CPU-ji dajo na razpolago tudi spletnih mest. Se pravi, vsak CPU je vpremen od spletnih mest. Ena izmed novejših novosti te serije je tudi podpora Profinet iDeviceu. To je, da lahko določen termin, se pravi CPU, deklariramo kot inteligentno napravo. Namreč, pred časom je bilo potrebno, če ste želeli dve komponenti preko Etherneta povezati, skulptirati connection, se pravi pripraviti samo povezavo, izmeniti podatke, zapirati povezavo. Za to funkcionalnost je zelo, zelo enostavno. Namreč, sam navedete, kakšno količino nekega vhodno in izhodnega prostora želite preslikati med dvema CPU-jema. To je zadeva, ki jo vzame nekaj minut in je zelo razširila dobro uporabo te družine. Namreč na zelo enostavno lahko več porazdeljenih sistemov povežete v neko celoto. Na mestu imate nek glavni, zelo zmogljiv krmilnik, si naredite morje manjših enot, se pravi, le če aplikacija seveda omogoča takšno izvedje. Prej sem že omenil PID regulator, 16 različnih PID regulatorjev, se pravi 16 PID regulatorjev je podprtih, lahko jih uporabite za različne aplikacije. Tudi funkcionalnost samodejne nastavitve autotuning je na razpolago. In zadnji sem dobil en feedback, ne, da ne gre čim za klasičen, nekdo se je ravno najbolj znanstveno s tem ukvarjal za eno magistrsko nalogo. In je generiral v bistvu klasični PID in pa primerjal rezultate za tem PID-om, pa je rekel, da je zadeva zelo dobra, da se v bistvu mogoče odziva pa klasični PID, kar pomeni, da je ta ugrajen PID regulator kot standardni blok res na visokem nivoju. In pa seveda tudi položajno vodenje, spravi vodenje položaja, hitrostno vodenje, to je tudi ena izmed funkcionalnosti, ki je integrirana v 1500, kar pomeni, da pred časom namreč, če ste želeli z asinkronim motorjem, pa s frekvenčnim predpornikom, recimo na nekem transportnem traku, zapeljati en predmet iz točke A v točko B, ste potrebovali kar nekaj izkušenj, kar nekaj znanja, ne? Zato da se je dejansko ostalo v tistem trenutku, da ni bilo nekih prenihajev, da niste popravljali in tako naprej, pa da ni bilo bistvene napake. Zdaj je ta zadeva moč enostavna, samo deklarirate, kakšen tip imate komunikacije v bistvu z pogonskim sistemom, povete, gre za linearno rotacijsko os, pa omejite hitrost in uspešite in vključite en blok, in ta blok izvede ta premik, tako da ta zadeva je stala res zelo, zelo enostavna. V fazi samega zagona ali pa kasneje, recimo pri ugotavljanju morebitnih nekih napak pri samem procesu, je na voljo snemalnik. Snemalnik, ki lahko snema do 16 različnih parametrov v eno datoteko. Ne rabite biti povezani za inženirskim orodjem neposredno na CPU, ampak se ti podatki shranijo v pomembnejši prostor samega CPU-ja in jih potem po prvem obisku, recimo za inženirskim orodjem, prenesete k sebi in analizirate. Seveda lahko vi postavite pogoje, kdaj se zadeva položi, ne, kako pravi. Takrat, ko prije do nekega nevljivega dogodka, aktivirate to prostor in potem kasneje analizirate, kaj se je zgodilo. To je ena in zelo, zelo uporabnih stvari. Prej sem omenil že sistemsko diagnostiko. Tudi ta zadeva je seveda ključnega pomena za zgodnje odkrivanje napak, recimo za čim hitrejše odkrivanje morebitnih napak. In ta sistemska diagnostika je na razpolago tudi takrat, kadar je CPU v stop modu.
pravi, kadar gre za neke večje okvare, izgubite normalno izvajanje uporabniškega programa na samem CPU-ju in tudi takrat razpolagate z diagnostik, kar pomeni, da lahko ugotovite, da je neka komponenta, recimo nek analogni vhod na dislocirani lokaciji več 100 metrov v stran, naprimer v kratkem stiku. Tako da te zadeve so zelo, zelo uporabne in so zdaj res narejene na zelo visokem nivoju. Zdaj smo pa pri seriji 1500. 1500 prav tako nekako predstavil, kar se da hitro, res je ogromno stvari, ki bi vam jih želel povedati, ampak se bom osredotočil res na tisto najbolj ključne. Zopet lahko vidite portfelj različnih komponent serije 1500. Pravi, v tem primeru je na razpolago 6 različnih centralno-procesnih enot. Širok nabor samih komunikacijskih modulov, zelo podobno kot prej pri seriji 1600, zato komunikacijski modul je omogočil povezljivost z nekimi zunanjimi komponentami, zelo, zelo širok nabor različnih signalnih modulov, konec koncev se moramo prišteti vse analogne signale, ki jih želite zajeti v določenem procesu generiranja analognih signalov, seveda vse digitalne zahode in izhode in pa tu so tudi različne kombinacije, kar se tiče števil in zato vidite, je kar cež nabor tudi različnih signalnih modulov. Je pa vse en velja to, da se je to število različnih signalnih modulov zmanjšilo v primerjavi za predhodno serijo, naprimer, če tukaj gledamo za serijo 300, več različnih funkcionalnosti se je vključilo v te signalne module. In pa potem posebni tehnološki moduli, kot vidite, zelo hitro štetje za priključitev inkrementalnih dejavnikov, posebni modul za priključitev absolutnih dejavnikov, je bilo uporabno na področju položajnega vodenja ali pa hitrostne regulacije. In pa potem posebni še timer, timer DIDO, gre za specialen, zelo, zelo hiter modul, ki omogoča izvajanje določenih aplikacij hitreje od samega cikla uporabniškega programa v operacijskih enotah. Pri seriji 1500 je super, da je vsaka centralna procesna enota opremljena z barnim zaslonom in na tem barnem zaslonu lahko spremenite kar nekaj stvari, naprimer lahko spremenite IP naslove, lahko spremenite ime naprave, profilent namreč potrebuje še ime naprave na profilitu. Vsa sistemska diagnostika je vidna, pa ne govorim samo za zdenjanje, rekam, da govorim generalno, to kot sem prej omenil, če imate neko zadevo na dislocirani enoti, nek analogni izhod ali pa neko drugo zadevo, lahko na tem displeju, ki je ugrajen, dobite informacijo, da je na neki dislocirani, mislim, da je točno dobite informacijo, katera komponenta v kateri lokaciji je odvajena oziroma kakšen status sporoča. Seveda lahko dobite tudi informacije o vseh ugrajenih komponentah, sem spadajo naročniške oznake, recimo sem spadajo serijske številke, različice firmware oziroma te strojne opreme na vsaki napravi, to je tudi ključno, recimo pri naročenju rezervnih delov. Tako da so vse te informacije razbrane. Super je, ker dosti krat smenjajo te primere, recimo, ko prije do njega zastoja, podvadi, recimo, v kakšnem močnem času, je prisotno vzdrževalno osebje, ki ni specializirano, recimo, na vzdrževanje samih krmilnih sistemov. In v takem primeru je super, da lahko razpolaga za diagnostiko na samem CPU-ju, brez da bi se mogel z nekim inženirskim orodjem povezati na celotnem sistemu. In to je ena razumna takih uporabnih stvari. Celotni sistem je zelo zelo razširljiv, poleg CPU-ja lahko v ta centralni rek na isto leto dodate do 32 različnih modulov. Sem spadal vsi ti moduli, ki sem jih prej naštel, se pravi vhodni moduli, izhodni moduli, digitalni analogni, tehnološki in tako naprej.
Ogromno se je nabil na izboljšanju komunikacije, se pravi na tem backplane basu. Gre za približice komunikacije med centralno procesno enoto in pa med vsemi moduli. In tu se je hitrost bistveno dvignila, povišala, 40-krat je najmreč hitrejša izmenjava podatkov kot pa pri seriji 7400, pa je bila serija 400 namenjena res za zahtevne procese, naprimer tudi na področju procesne automatizacije. In to nam zdaj omogoča zelo hitre reakcijske čase. Pravi, ko detektirate neko spremembo na vhodu, zelo hitro procesiranje seveda zaradi same zmogljivosti, tudi samih procesnih enot in pa zaradi hitrosti tega vodila lahko zelo hitro generirate tudi neko spremembo na izhodu. Se pravi, se je celoten čas, reakcijski čas bistveno skrajša. Okrog komunikacije podobna zgodba, se pravi, Profinet je tista standardna komunikacija, Profinet RT je tista standardna, podpira tudi Profinet IRT kot višji nivo, to pomeni res komunikacijo v strogem realnem času kot sinhroni Profinet. Uporabimo predvsem na področju pogonske tehnike, kjer želite več osi, ki mehansko nimajo nobene povezave, sinhronizirati med sabo. Takrat je ključno, ne, da je ta komunikacija res točna. Sami vete, da je klasični internet, ne, je daleč od tega, da bi bila deterministična komunikacija. Medtem ko ta profinit IRT je omogoča ravno tudi. In pa seveda tudi, recimo, komunikacijski modul že podpira IP26, sami vete, da število IP naslovov bo premalo za vse to, kar se bo dogajalo v tem letu. Ta modul že podpira kot IP26 naslov. Seveda tudi normalno, če razpolaga 1200 za integriranim spletnim strežnikom, potem zmogljivejši CPU prav tako podpira bistveno več. Lahko dostopate recimo tudi do tabele spremenljiv, kar pomeni, da lahko prek tega spletnega vmesnika, poleg same topologije, poleg vseh diagnostičnih informacij, kjer komponente imate na sistemu vključen, dobite tudi informacije o procesnih veličinah, se pravi, kakšna je temperatura recimo v določenem reaktorju, kakšna je hitrost transportnega stregu, koliko kosov je bilo narejeno na določenih kosov. Spravi, vse te zadeve lahko neposredno, brez kakega inženirskega vložka, dobite preko tega spletnega umestnika. Seveda lahko pa zgradite svoj lastni spletni umestnik, kar pomeni, da uporabite HTML kodo, zgradite spletno stran in na to spletno stran integrirate procesne veličine in imate brezplačno vizualizacijo procesa na ta način rešenja. In pa seveda arhiviranje, normalno lahko arhivirate vse te procesne veličine in potem preko tega spletnega umestnika tudi zelo enostavno prenesete na svoji računalnik. Pa tudi obratno, naprimer v primeru menjave neke tehnologije, lahko naredite tudi tako, da preko tega spletnega umestnika tehnolog vnese določene parametre in stroj se bo prilagodil na te vnesene parametre. Vsa zadeva je seveda normalno varovana za ustreznimi gestimi, a ne tako da. Ne more kdo tako zasegati v varovanih izvodnih stvari. Podobno kot pri seriji 1200, tudi 1500 podpira položajno vodenje motion control, s tem, da še bistveno na višjem nivoju bomo videli na naslednjih strani, seveda podpira tudi trace funkcionalnost, ta snimanje, diktirani sta neki. Zaradi zmogljivosti celotnega sistema podpira sočasno snemanje kar 4 takih paketov. V vsaki paket lahko definirate po 16 procesnih spremenljiv in pa omogoča seveda snemanje v realnem času. Kar pomeni, da to, kar je CPU detektiral na vhodu, tudi vi posnamete. Nobena zadeva vam ne more uniti. Nekaj, kar je bilo detektirano, na kar se CPU odzove, centralna procesna enota odzove, je v tem primeru lahko posneto tudi. Lahko seveda nastavite, da vas zanima vsak 10.000 vtipek, recimo, če želite detektirati neko temperaturo v nekem časnem sistemu. Takrat vas ne zanima odzivni čas, naprimer v milisekundah. In pa seveda tudi integrirani so IT regulatorji.
No, kar se tiče tega položajnega vodenja, tu je na razpolago dejansko položajno vodenje, vsi potem hitrostne regulacije na isti način, kot sem prej rekel, za uporabo nekih standardnih PLC open blokov, bolj parametriranje, ne več programiranje. Podprta je tudi enostavna sinhronizacija v vsi, kar pomeni, da lahko takšne aplikacije, naprimer kot je mostno dvigalo, zelo enostavno izvedete na ta način. Nekje, kjer nimate strojne povezave med dvema fotonskima sklopoma, pa vseeno želite, da se ta dva premikata sočasno, a ne ta funkcionalnost, naprimer, je bila uporjena v tako situaciji. Okrog same sistemske diagnostike, zelo, zelo podobna zadeva. Pri predhodni generaciji E7300 je bilo treba sistemsko diagnostiko programirati. V tem primeru je sistemska diagnostika na razpolago takoj tu komponente dodati v sistem. In, kot sem omenil, deluje tudi takrat, kadar je CPU v stop modu, kadar se uporabniški program, programska koda, ki jo mi napišete, ne izvaja. Kljub temu se izvaja programska koda za to sistemsko diagnostiko in zato imate te informacije o sistemski diagnostiki na razpolago. Zelo enostavno je tudi vizualizacija teh te sistemske diagnostike. Naprimer, že pripravljena knjižnica za integracijo na operaterskih panelih ali pa v SCADA sistemi. Kot se namenimo, je na razpolago tudi na tem ugrajenem zaslončku. Potem normalno preko dveh vmesnika, če se povežete, pa recimo z štirimi bolj računalnikom, ki ima spletni razpolagnik. In pa seveda tudi preko inženirske geodode. In ključnega pomena je, da uporaba simbolov je v vseh teh štirih načinih enaka. Kar pomeni, da ne glede na katero pot zberete, v tisto prijete do povsem enakih informacij in pa na povsem enak način, tudi grafično predstavljeno. No in seveda ključnega pomena je tudi zaščita vašega znanja in tudi na tem področju se ogromno naredi. Namreč, da lahko neke bloke, ki ste jih razvili, res uspešno zaščitite, da jih zaščitite tudi pred nekimi vdori, recimo nekih tretjih aplikacij, se pravi ne samo to, da nekdo drug, ki niste uporablja ti portali, bo mogel vpred vaše bloka, ampak tudi, če bo želel z nekimi tretjimi urodji pogledati, kako je strukturirana vaša programska koda, mu je to bistveno otežkočeno. Seveda je v realnosti je tako, ne. Vsaka stvar, ki se zaklene, se da na nek način tudi odklenuti. Isto je tu, isto je posota, ne. Ampak stvari so varovane na tako visokem nivoju, da je potem vprašanje, ali nisi hitrejši, v bistvu, če sam razbiješ isti blok, kot pa da se trudiš, da uspeš vpred, recimo, v nek tak blok. In pa začiteno je tudi kopiranje. Naprimer, recimo programsko kodo, ki ste jo vi razvili, lahko zaklenete, da bo delovalo skupaj samo z centralno procesno enoto z določeno serijsko številko, ki se pravi s to, ki ste jo prekopirja. To je en način. Potem lahko zaklenete na pomnilniško kartico, da deluje samo za tisto pomnilniško kartico. Kar pomeni, da tudi, če prijede v utvare hardware, lahko to pomnilniško kartico prenesete v drugo enoto in bo vaša koda delovala. Ne bo pa delovala z nekim tretjim sistemom, čeprav bo ista hardverska oprema, ampak seveda serijska številka ni enaka in to je še ena dodatna zaščit, ki zaščit je v bistvu vložen tudi, ki je razvil to programsko programsko. Zdaj pa še v tem prvem segmentu še eno področje, to je ET200SP, centralna procesna enota, ki so tu noter vgrajene. Tole imam samo še za 5 minut. Bom zelo pohitel. Se pravi, pri ET200 CPU-jih je zadeva, kar se tiče integrirane funkcionalnosti in vsega, posebno enaka kot pri seriji 1500. Izjema je, da ET200SP ne razpolaga za ugrajenim zaslonom, da je dimenzijsko kompaktnejša in da je takoj razširljiva z komponentami, ki so v osnovi namenjene za distancirano periferijo. In recimo, če pogledamo, se pravi, sama arhitektura je dejansko posebno enaka kot pri seriji 1500, enaka funkcionalnost,
imate pa nabor drugih seminarnih modulov, drugih tehnoloških modulov, ste kontaktnejši in ste tudi bolj fleksibilni. Seveda je na tem področju sta na razpolago samo dva različna CTU-ja, bolj na osnovnem nivoju, ne gre dejansko za tiste v čisto zgornjem nivoju, kar se tiče zanimivosti performansa, ne? Ampak na spodnjem nivoju omogoča ta pa ravno, kot sem rekel, automatizacija nekih manj kompleksnih strojev, ampak vseeno za vso tehnologijo, ki jo normalno uporabljate še iz enih posebnosti. Pa samo še zadnji slajd. Danes se namenoma nisem dotaknil varnostnih krmilnikov. Ampak lahko vam zdaj kot neka najava za predavanje, ki ga boste imeli prav na to temo, povem, da so centralne procesne enote serije 1200 na razpolago tudi v varnostni izvedbi, kot CPSF, se pravi posod potrebili to F oznako, in pa seveda tudi nabor centralno procesnih enot 1500 in pa ET200SP za CPU-ja, mislim, na razpolago kot varnostni krmilnik. Poleg vsega, kar sem naštel, seveda omogoča tudi izvajanje varnostnega programa in pa certificiranje tem stroja v skladu z najnovejšimi predpisi z tega področja. Super. Zdaj, v prvem delu smo bili nekoliko daljši, zato bo ta druga predstavitev nekoliko krajša, pa obenem se, pa seveda po zaslugi res vrhnega števila vaših vprašanj. Kar je super videti, da vas to področje res zelo zanima, da spremljate in mislim, da ste napravi za to tekmovanje. No, v nadaljevanju bomo šli pa od nečesa, kar je res strogo definirano, to, kar smo zdaj pogledali, pa počeli na področje vizija. Ne? In ena izmed takih vizij je tudi industrija 4.0. Sicer ta vizija se bolj ali manj uresničuje, pa poglejmo v bistvu, kaj industrija 4.0 je. Siemens na mesto industrija 4.0 uporablja en drug termin, sicer Digital Enterprise. Namreč industrija 4.0 je pojem, ki je bližje nemškemu tržišču, pa tržišču v srednje Evrope, medtem ko ima Francija svoj program, Italija svojega, Južna Koreja svojega, Italijska prav tako, seveda tudi Amerika. Tudi mislim, da v Južni Ameriki, v Braziliji, da imajo podoben program in vse posod uporabljajo neka svoja imena, zato digitalizacijo tehnologij. In zato je pač uporaba neka univerzalnega imena kot Digital Enterprise oziroma digitalizirano podjetje. Najprej bomo pogledali, kaj so neki temelji, kaj so neke smernice, ki vodijo te industrije 4.0, potem bom pa zelo nekaj predstavil še, če naš pristop. Sami veste, da se svet zelo zelo spreminja. Recimo, že samo poslovanje, če jaz pogledam poslovanje našega podjetja v zadnjih desetih letih, se je drastično spremenilo. Recimo, pred desetimi leti smo dnevno uporabljali še faks, ogromno je prišlo z nekih popraševanj. Ogromno smo tudi mi dokumentov, potem smo da vrati prek tega faksa. Dejansko, zdaj, vedno smo zamenjali lokacijo in zdaj moram reči, da niti ne vem, kje ta faks je. Vem, da imamo še vedno aktualno številko, ampak ne spomnim se, kdaj na zadnje sem dejansko dobil, če faks ostane nam. In podobno je na različnih področjih, seveda zdaj, če pogledamo na samo področje industrije, prav tako, izmenjava nekih informacij, jaz zdaj je nepomembno, v vsakem trenutku, recimo, kdo spolj od spraževalnega osebja lahko pride do zadnjih informacij, kar se tiče posameznih modulov, ki so vgrajeni. Mi imamo celo razvite aplikacije, ki da samo poskenirate QR kodo oziroma 2D kodo na samem produktu in vas neposredno poveže z našim portalom za podporo in tam lahko zberete potem, kaj vas zanima, ali potrebujete certifikat za ta produkt, ali potrebujete navodila, pa zanima mogoče žalje iz batrije na delu tega objekta. Se pravi, vse te stvari so res neprimerno na višjem nivoju
informacije so seveda dostopne takoj. In vse te spremembe zelo spreminjajo tudi delovanje pa funkcioniranje celotnih proizvodnih procesov, celotnega postavljanja konceptov v industriji in tako dalje. Zdaj, v mojem času je bilo recimo zelo popularno naprimer zbiranje albumov na zvoščenkah. Mislim, da zdaj nihče več ne počne tega. Zelo podobno se dogaja tudi na področju knjig. Knjige v elektronski obliki so dostopne takoj. Zdaj ste v tem trenutku ste prelistali, ugotovili ste, da vas zanima, ne, zato ker so vam brezplačno omogočili pogled na prvih 25 strani. Videli ste, da je to dejansko knjiga, ki jo hoče in v naslednjem trenutku je vaša. Jo uporabljate brez iskanja in tako naprej. Podobne zadeve se dogajajo čisto tudi na posebnih drugih področjih. Kar se tiče trgovine, oglaševanja, potem tudi na področju transporta, na koncu vam. Še pred časom, recimo, v Sloveniji se, tudi v Sloveniji v bistvu se koristijo ti deljena prevozna sredstva. In te stvari lahko res lepo zažgijo, če so podprte z tehnologijo. Kar pa zdaj trenutno tehnologija vse to mogoče. V podjetjih je stvar malce drugačna. Naložbe v podjetjih so precejšnje. Tudi v bistvu neko preverjanje, katera komponenta, katere rešitve so skladne, katere rešitve so ustrezne, se odvijajo vsem malce počasneje. Vsekakor ste videli že v prejšnjem delu, kjer sem rekel, da vsaka centralna procesna enota serije 1200-1500 razpolaga za ogrejenim svetnim mestom, ki so pa čele žene in takšne stvari. Kar pomeni, da lahko vzdrževalno osebje ali pa tehnolog dostopa do teh podatkov, bodi si preko pametnega telefona, tablice, iz prenosnika od doma, iz klasičnega PC-ja v svoji tovarni. To je že en izmed bistvenih podatkov. Podobno se dogaja tudi na področju samih skart, se pravi same vizualizacije celotnega procesa. Zelo enostavno je mogoče tudi dostop, recimo od doma do same vizualizacije, ki postavljena v proizvodnji. Kar pomeni, da nek tehnolog ni nujno, da je prisoten neprestano na same lokacije. Odkot izvira v bistvu ta vojna industrija, ki ga industrija 4.0. Izhajajo iz tega, da se nekako ta digitalizacija, ki se je sedaj pričela in zahteva mislim, da se bo nadaljevala še približno na tem 20 let, smatra kot četrta industrijska revolucija. A bo zdaj to prava revolucija ali bo bolj evolucija, verjetno bo slednja, ta prehod bo postopen. Bomo videli, kako bo zadeva potem videti nazaj, recimo čez 50 let. Vsi vete, za prvo uporaba pare, parni stroj, potem naprednejša uporaba hidroenergije je sprožila v bistvu prvo industrijsko revolucijo konec 18. stoletja, potem druga z samo elektrifikacijo, z pojavom električnih strojev. Recimo, zelo zgodaj se je pojavil prvi poskočni trak z gnanim elektromotorjem. V sklopu druge industrijske revolucije, potem po tretjo, po tej definiciji, pod tretjo industrijsko revolucijo spada pa področje avtomatizacije. Tu bi se pa navezal na enega izmed prvih slajdov prejšnje predstavitve, kjer sem rekel, da je bil leta 1968 dan na tržišče prvi programirljivi krmilni smart. In od takrat naprej se je ta tretja industrijska revolucija recimo pričela dogajati. Ogromno se je dogajalo v sredi 70-ih let, ko so dejansko IT komponente prišle tudi na področje industrije, skupaj z programnimi terminniki, skupaj z industrijskimi računalniki, skupaj z SCADA aplikacijami in tako naprej.
No in seveda zdaj industrija 4.0 kot neka oznaka četrte industrijske revolucije pomeni digitalizacijo. Kaj spada sem? Se pravi, popolna digitalizacija celotne proizvodnje, kar pomeni, da to, kar imate v realnem svetu, postaja tudi v virtualnem svetu. In v virtualnem svetu vam omogoča hitro simulacijo, hitro uvajanje nekih sprememb in če imate celotni proces v virtualnem svetu, lahko dejansko pred postavitvijo hardwareskega oziroma same strojne opreme v centri, izmed teh rešitev je najbolj optimalno. Ogromno verjetnosti je seveda zdaj vso načrtovanje nekih knjih je podprto za računanje in inženirijo, ker provodja in tako naprej. Tudi strojniki, kot prej sem zasledil, v bistvu, da nekateri prihajate tudi iz teh pot, se pravi, da ste bili v srednji šoli na strojniških programih, a ne, dobro vete, katera orodja obstajajo za načrtovanje, je ogromno podprto v bistvu na tej simulaciji. Zdaj, ključnega pomena je povezava z segmentom avtomatizacije in pa seveda za uporabo vseh teh novih tehnologij. Tudi konc koncu sem prištevamo recimo shranjevanje podatkov v oblakih, postavitev aplikacij v oblakih, potem 3D tiskanje. Ogromni je podarek na analizi. Velike količine podatkov, s katero že zdaj razpolagamo. Recimo v vsakem trenutku v neki industriji razpolagamo res ogromno količino podatkov. In ključno je, da imamo razvite orodja, da iz teh podatkov lahko razberemo tisto, kar nas zanima. Kako v krajšem času proizvesti več učinkoviteje z manj odpadkov in tako dalje. Se pravi, sama konkluda industrija 4.0 predvideva res tako horizontalno integracijo, to, kar sem prej govoril o popolnoma integrirani avtomatizaciji, skupaj tudi za ostalimi komponentami, se pravi, skupaj za načrtovanje produkta, pa vse potem same načrtovanje proizvodnje do konca tudi do vzdrževanja, recimo, določene proizvodnje. In pa seveda popolno tudi vertikalno integracijo, kar pomeni, da povežemo vse to, kar ste tudi videli že prej, neke naprave na res spodnjem nivoju, na nivoju same tovarne, na nivoju proizvodnega procesa, z naprednimi poslovnimi sistemi, ki pomagajo optimalno planirati, načrtovati proizvodnje. Kakšni so cilji? Seveda želja je, da se skrajša čas od razvoja pa do dobavljivosti tega produkta in žive. Drastično se je skrajšil čas recimo razvoja novega avtomobila. Vse pomembnejše znamke devajo na tržišče nove avtomobile zelo zelo. In vso to načrtovanje je možno ravno na podlagi, bom rekel, res dobre avtomatizacije in integracije, bom rekel, še na tem nivoju, na nivoju industrije 3.0, če se to imenujemo. Zdaj, seveda je želja pri industriji 4.0, da se ta zadeva vidna še na višji nivo, da se več stvari integrira, da se poveže res od prvega načrtovanja produkta, pa potem do zadnjega vzdrževanja, da se celotna tovarna, kjer je ta produkt proizveden, prav tako virtualizira in to bo mogoče skrajšanje tega časa. In pa seveda fleksibilnost. Želeno je recimo, da produkti niso narejeni več v 100.000 kosih posebno identični, ampak da je omogočena proizvodnja edinstvenih produktov. Kar pomeni, podobno kot se že dogaja v avtomobilski industriji, zadnji sem dobil zelo zanimiv podatek, da se je izvedlo v parih letih delovanja določenega modela 1,2 enaka avtomobila. Kar pomeni, da se skoraj vsak avtomobil, ki zapusti linijo, razlikuje od njegovega predhodnika. Seveda tu govorimo zdaj o vsej dodatni opremi, barvi,
različici motorjev in tako naprej. 1,2, kar pomeni, da smo skoraj tam, ko bo vsak produkt unikatni. In to je ena izmed stvari, ki jo industrija 4.0 pričakuje, zahteva. In pa seveda povečana učinkovitost. Narediti, kar se da veliko, za čim manj resursi, za čim manj energije, proizvesti, kar se da malo število odpadkov, kar se da malo CO2-ja, skratka, to je tudi ena izmed ključnih usmeritev. Vplivati je treba na celotno razvojno verigo, se pravi, tako kot sem že prej omenil, od zasnove produkta, načrtovanja proizvodnje, potem tehnološke priprave, potem same produkcije in pa na koncu tudi vzdrževanja, samo storitev. In to je sistem, ki bo dejansko kompletni proces vključeval. Zdaj mogoče zaradi relativno kratkega časa preskakujem kakšno stran. Rad bi vam pokazal, kaj počnemo mi. Se pravi, digitalizirano podjetje oziroma ta digital enterprise deluje tako na področju procesne industrije, kot tudi diskretne industrije. Precej se razlikuje. Procesna industrija, recimo dostkrat so zahteve v podnamestnih, ki oprema v ekstremistko navadno področja, zahteva na reprezentantnost, medtem ko na področju diskretne industrije se srečujemo s vsem drugim zahtevanjem, recimo od zagotavljanja varnosti strojev, krajšnji, hitrejšnji procesirani medicinski učinke. Danes se bomo tu usredotočili na področje diskretne industrije, ker je tudi moja prejšnja predstavitev bila vezana na ta del, pravi isto, kot sem omenil prej, prisotnost od zasnove produkta, načrtovanja proizvodnje, vse do konca. Siemens je v tej smeri aktiven že vrsto let in sicer prej sem omenil začetke serije Simatic, kot enega izmed ključnih delov, seveda samo na enem segmentu, na segmentu avtomatizacije. Tem je Siemens ogromno nadvil tudi za vključitvijo nekaterih zunanjih podjetij. Recimo za samo projektiranje produktov je že pred leti Siemens kupil podjetje UGS, tako da urodja za načrtovanje produktov NX, ki je urodja, so prav tako del našega programa. Ogromno se ravno v zadnjem času dogaja z nakupi podjetij, ki se ukvarjajo z simulacijami na različnih področjih. Simulacija bo tisto področje, ki je nujno potrebno pri tej novi evoluciji v okviru industrije, in pa same digitalizacije. Želja je namreč, da celotno linijo, ki jo imamo razvito, pa ne glede na to, ali gre za diskretno avtomatizacijo ali za procesno avtomatizacijo, da imamo vse segmente popolnoma digitalizirane, da lahko v virtualnem svetu začnemo proizvodnjo tega produkta in da vam ta virtualni svet omogoča tudi razvitje PLC programske kode in testiranje te PLC programske kode znotraj virtualnega sveta. Se pravi, vsi vete, kakšna je zdaj normalna procedura. Dobite elektronne načrte, vete, kakšen je sistem, razvijate določeno programsko kodo, potem pa pridete dejansko do objekta. Na objektu se prvič srečate z ugrajeno strojno opremo in precejšen del programske kode je treba razviti ali pa prilagoditi na objektu samem. Zato, ker je ni možno namreč predvideti vse te situacije prej. Na trenutno je to realno svetu. Želja, če bi bomo imeli popoln bojček, popoln digitalni bojček celotne proizvodnje, bomo lahko izvedli celotno testiranje tudi PLC programske kode znotraj tega digitalnega bojčka. Kar pomeni, da bo res pošlo to, kar včasih recimo strojniki pričakujejo od programerjev, da ko pridejo na objekt, priključijo računalnik, priključijo svoje inženirsko orodje, stisnejo tipko, prenesi download in potem vklopijo celotno linijo. Danes, nažalost, ne gre tako, ampak če bo ta zadeva se razvila v to smer, bo nekaj takšnega.
Zdaj vseh teh segmentov seveda Siemens ne pokriva. Namreč celoten razvoj je vezan vse od planiranja res na visokih nivojih, tudi konc koncev upravljanja razmer. Recimo v tem primeru bo zelo velik vpliv tudi na sama delovna mesta, na proizvodnje se predstavljajo popolnoma avtomatizirana proizvodnja, seveda ne ponuja prav veliko možnosti za postavitev velikih kadrov in delovna mesta se bojo ustrezno spremenila. Zato bo ta razvoj vključeval recimo tudi razvoj kadrov. Potem ključnega pomena je IT infrastruktura. Na tem področju, na področju neke javne IT infrastrukture mi ne delujemo. Delujemo pa na področju digitalne proizvodnje, se pravi normalno na nadzornih industrijskih procesih, delujemo na področju senzorike, aktuatorjev, termilnikov, vizualizacije. Imamo storitve, imamo rešitve na področju vzdrževanja, popravila, načrtovanja modifikacij. Kot ste videli, imamo rešitve na področju industrijskih komunikacij, seveda. Potem imamo inženirsko orodja od načrtovanja produktov, izvajanja, avtomatizacije linij do konc-koncu do koncu samega vzdrževanja. In ta orodja, ki so zdaj že na razpolago, vidite zgoraj, o ti smo govorili prej, o ti jo portali v inženirski platformi, ki omogoča povezovanje vseh teh elektrokomponent, omogoča programiranje, omogoča simuliranje, izvajanje določene programske kode brez hardverske opreme. Ta zadeva je že na razpolago. Potem prav tako imamo PLM, Product Lifecycle Management v našem portalnem portfelju. Tu gre za CAD podobja NX, za Team Center in pa tudi iz vidika vodenja same proizvodnje, načrtovanja proizvodnje, koordiniranja, vodenja vsega. To so dejansko trije segmenti, ki so trenutno na razpolago. Še mečem podrobneje predstavljen na tem slajdu in dejansko vidite, da smo prisotni vse od zasnove izdelka, načrtovanja proizvodnje, izvedbe proizvodnje in na koncu do samih spodobnih pa telefone, kako vzdrževanje, kot potem še razgradnje.